Lepo pozdravljeni. Takole so na dražbi Gomolik v italijanski Albi pred približno enim letom prodali 850 gramov težek in lepo zaobljen beli tartuf. Za neverjetnih 75 tisoč evrov je odšel v Hongkong. Toda to ni bil najvišji znesek, ki so ga ljubitelji tartufov pripravljeni plačati za to gurmansko specialiteto. Zakaj so tartufi pravi dragulji gastronomije? In kako dobro zares poznamo te gomolike? Moj gost zagotovo zelo dobro, dr. Tine Grebenc, lepo pozdravljeni. Dobar večer. Najdražje so tartuf prodali leta 2007 in sicer milijarder Stanley Ho je zanj odštel kar 200 tisoč evrov. Kako to, da so tartufi tako zelo zaželeni in obenem tako zelo dragi? Zelo preprosto, zaradi njihove arome. Aroma je tisto, kar dela tartufe posebne. Aroma je lastnost, ki se pojavlja izključno pri tartufih in je ne najdemo pri ostalih glivah. In pa tudi zato, ker velja, da jih je težko najti. Kaj pa to, kar so jim pripisovali v preteklosti? Stari Rimljani in stari Grki so rekli, da so tartufi zdravilo, afrodizijak. Kaj od tega drži? Ja, zagotovo nekaj je na temu, saj tartuf med ostalih arom proizvaja tudi spolnemu hormonu podobno substanco, ki na divjih svinjah dejansko deluje kot nekakšen mimik oziroma simulant spolnih hormonov, kar seveda privabi divjo svinjo za to, da tartuf poišče in ga najde, skoplje, poje in razširi svoje trose. Koliko pa to deluje na ljudi, je pa drugo vprašanje, o katerem si pravzaprav ne upam razpravljati. Ja, in zato, ker so tartufi tako zelo zaželeni, so tudi zelo dobro raziskani. Poznamo pogoje, v katerih uspevajo. Kakšni so ti? Izredno dobro poznamo te pogoje. Med glivami je verjetno najbolje. Glavno so seveda pogoji tal. Tla so življenjski prostor, kjer tartuf skali, raste, se razmnožuje in na koncu tudi umre. Poleg tal je seveda pomemben njihov rastlinski partner. Tartufi oziroma gomolike, kot jim pravimo pravilno slovensko, rastejo v sožitju z več drevesnimi in grmovnimi vrstami. Če torej drevesa oziroma grma tam ni, tudi gomolike ne bo. Poleg teh pogojev pa njihovo uspevanje, pojavljanje, po končni fazi tudi obrod, ki je lahko večji ali manjši, vplivajo tudi klima, temperatura, padavine, pa v končni fazi tudi ljudje, koliko hitro in koliko jih poberemo. In če se daj vse te pogoje nekako zberva in poveva, kakšna so torej tista tla, na katerih najbolj uspevajo? Največ vrst tartufov uspeva na bazičnih tleh, rahlih, praviloma tla, kakršna najdemo na pionirskih rastiščih, torej ne v zaprtem gozdu, ne v ilovnatih tleh in ne naprimer na barju. Najbolj priljubljen in najdražji je beli tartuf, najpogostejši in najbolj razširjen pa takle črni. Moram reči, da ga danes prvič vidim. Pa nimamo v Sloveniji samo te dve vrsti, ampak celo 16 vrst. Tako, v bistvu karakterizacija beli in črni tartuf pravzaprav pove samo o tem, kakšna je njegova barva zunanjosti. Znanstveno bi lahko med tartufi najdeli, kot ste omenili, v Sloveniji več kot 16 vrst, v Evropi približno 50 vrst. Če pa gremo na raven celotnega sveta, torej povsod, kjer se tartufi pojavljajo, pa nekateri znanstveniki pravijo, da je tudi več kot 180 različnih vrst. So vse užitne? Vse vrste tartufov so užitne, vendar pa to ne pomeni, da nam tudi vse vrste tartufov enako prijetno dišijo. Tukaj imava enega, ki ga po navadi ne jemo. Tako, to je izdolben tartuf oziroma izdolbena gomolika. Na nek način ima obliko nekakšne ledvičke. Za človeka ta vrsta praktično nima vonja, jo ne zaznamo. Pes pa jo najde približno tako dobro, kot nam prijetno dišeč, črno gomoliko. Pa nam zdaj upate zaupati, kje v Sloveniji lahko najdemo tartufe? Nekatere vrste praktično posod, kjer raste njihov drevesni oziroma grmovni partner, torej praktično po celi državi, kot je primer črna gomolika, kot je ravno tako primer tale vrsta tuber ekskavatum, kot mu pravimo strokovno, in še kar nekaj drugih vrst gomolik se pojavlja po celi Sloveniji. Nekatere, na žalost, tudi
ena od najdražjih oziroma najdražja bela gomolika, pa pri nas raste samo v mediteranskem podnebju, torej ob morju in v slovenski Istri. Ja, včasih je bilo nabiranje gomolik pri nas prepovedano. Zato še danes marsikdo misli, da lahko tartufe najdemo le v Franciji in Italiji. Iste vrste je mogoče najti tudi marsikje po Sloveniji. Na lov za skritimi gomolikami se je podala Anja Čuček. Deska, gaber, hrast. Po drevesnih vrstah sodeč smo na pravi lokaciji. Neli? Kako v gozdu najti nekaj, kar nima nadzemnega dela? Z nosom. Vendar ne svojim, ampak s pasjim. Psi so makrozmati, živali, katerih glavno čutilo je voh. V nasprotju z drugimi čutili se jim voh razvije že nekaj ur po rojstvu. Pasji nos je s posebnimi koščicami razdeljen v številne kanalčke, ki so prekriti z vonjalno sluznico. V njej pa so vonjalne čutnice. Površina moje vonjalne sluznice meri približno 5 kvadratnih centimetrov, toliko kot površina poštne znamke. Pasja pa tudi do 200 kvadratnih centimetrov. 4-letna labradorka Neli ima do milijonkrat boljši voh od mene. Pusti to hitra. Von gomolike se je razvil zato, da bi privabljal živali, ki se z njimi prehranjujejo in tako razširjajo njihove trose. To so predvsem divje svinje, jelenjad in mali sesavci. Ja, to si ti našla, ja, pridna punca. Za Neli in Erika je iskanje tartufov igra, ki jo sama od sebe začneta takoj, ko prideta na teren. Von gomolike sta spoznala že v prvih mesecih življenja. Izbrana delovna linija, vztrajnost in treningi pa so ju razvili v izkušena iskalca, ki na leto zavohota tudi do 20 kg tartufov. Nora si, pridna. Zakrijemo nazaj, da bo še raslo. Ti si pa džentelmen, ne? Pustiš, da Neli vse najde. Pri belih tartufah jo ne smeš pustiti, da je kopane, ki je ful krhek in ga uniči. Med ten črn tartuf stavca ima podpis na dime njega, ne? Drugače je trt in ga vrže ven. O, opa, bravo. Super si. A si videl, kakšen velik tartuf je našla? Brava, carica. Kakšno bero sva pravzaprav nabrala danes? Sva bila pridna, sva nabrala njih 30 dek robo. 3x3, 9, blizu 100 evrov. Kako pa se kaj spreminjajo sezone? Je bilo včasih več ja, tartufov kot danes? Ja, če je malo padavin v začetku razvoja micelija, ne, je pole, pini, ja, je pol malo, slabo leto, ne. Letos je bilo skozi dosti padavin, ne, spomlad je bila ful mokro, je kar solidna. Naprimer, 2 leti nazaj je bilo v avgustu ful tartufov, potem je prišla pa ohladitev, pa dež in je bilo, kot da bi odrezal, ni bilo več tartufa. Kako pa je, ko prvič najdeš tako velik tartuf? Mislim, jaz sem bila vesela že teh majhnih. Meni je še bolj zanimivo, če ti najde tako majhnega, ker veš pol, da je pravi pos. Jaz sem najdel največjega, no, jaz sem najdel dragonje, imel 35 let. Pri črnih tartufah je vse en razred. Začne se pri enem centimetru in vsi so isti razred. Ni kupar belih tartufov. Pri belih tartufih imaš prvo, drugo, tretjo klaso in džolije. Ne? Naprimer, 60 dek džoli je po 2000 evrov kilo. Ne? Je 2x6 je 12, namesto 1200 evrov je zna bitka je džoli, cena tudi 4-5000 evrov. Ne? No, za ta prvič so bili črni tartufi kar vred, naslednjič grejo pa na bele. Tako, za 14 dni začne sezona. Beli tartufi so še bolj zaželeni in okusni kot črni. Tartufov pa sicer ne jemo zaradi njihovega videza ali barve, ampak zaradi arome. Kako dolgo tartufi ohranijo svežino? V naravi ohranijo nekaj tednov. Če tartuf shranimo v hladilniku, lahko tudi mesec ali mesec in pol, če seveda zagotovimo, da se tartuf ne bo izsušil oziroma da ne bo zgnil zaradi preveč vlage. Pravzaprav tartuf ima aromo toliko časa, dokler je tartuf živ. Zdaj, kaj pomeni, da je tartuf živ? To pomeni, da ga bodi si ne zmrznemo, bodi si ne skuhamo, bodi si ga ne poje kakšna žival oziroma črv ali pa uniči kakšna gljiva gnilo živka.
Evropske gomolike so najbolj cenjene in prodajajo se po vsem svetu. Na evropskem trgu pa se pogosto znajdejo tudi gomolike iz Kitajske in iz Severne Afrike, ki pa imajo drugačen vonj in okus in veljajo za manj kakovostne. Zato, da jih lahko prodajo pod pretvezo, da so evropske, pa jim dodajajo umetno aromo. Ja, umetna aroma je pravzaprav aroma naravnega tartufa, vendar samo ena od mnogih sestavin arome naravnega tartufa. Ravno zaradi tega je aroma nekoliko močnejša, bolj specifična in pa nos pravega tartufarja bo zaznal razliko med naravno in umetno aromo. Azijski oziroma severnoafriški pa tudi ameriški tartufi v resnici imajo drugačno aromo kot evropski tartufi, kar pa ne pomeni, da so zaradi tega slabši, imajo zgolj drugačno aromo. V restauracijah torej najverjetneje, da dobimo svežih tartufov, ampak konzervirane, zamrznjene, ki jim potem verjetno dodajo umetno aromo, da krožnik pred nami tako zelo lepo diši. Kako jih lahko ločimo? Zmrzeni tartufi praktično nimajo svoje lastne arome, poleg arome pa izgubijo tudi konsistenco, barvo in notranjo strukturo. Najlažje jih ločimo po temu, da je sveži tartuf vedno trd, ima lepo notranjo strukturo in pravi naravni vonj. Ja, aromo tartufov sestavlja več kot 200 aromatskih spojin. Aromatski profili gomolik so zaradi specifičnosti vonja in visokih cen tartufov že dobro raziskani. Na inštitutu Jožefa Štefana pa se ukvarjajo z analizo stabilnih izotopov arom, da bi lahko odkrili geografski izvor posameznega primerka. Najprej prvi vzorec. Pljukanci s črnimi tartufi. Drugi vzorec. Lepo, ne vem, neki požaru. Tretji vzorec. To pa skoraj da ne vonjam. Nekaj zelo nežnega. Četrti vzorec. To pa koruza? Ni koruza. Pa zadnja dva vzorca sta naravna, sicer tale je liofiliziran, tale je bil tisti čisto nežen, svež. Tato prva dva vzorca sta pa beli in črni tartuf, vendar sintetična. Raziskave kažejo, da povprečen kupec zelo slabo pozna pravo aromo tartufov. Saj skoraj, da ni izdelka, ki ne bi imel vsaj dodane umetne arome, če ne celo samo njo. Na inštitutu Jožefa Štefana raziskuje naravne arome gomolik, kaj je tisto, kar najpomembneje vpliva na njihov razvoj in kako se izotopska sestava arom razlikuje med rastišči. Na aromo tartufov vplivajo številni dejavniki, kot so tla, mikrobiološka združba na tartufo, gostitelj, različni klimatski vplivi, kot so dostopnost vode in temperaturne spremembe v času rasti tartufa. Vsi ti dejavniki nam včasih sicer otežijo samo analizo, hkrati pa nam omogočajo boljšo ločbo med posameznimi vzorci. Vsak vzorec mora biti svež, prinesen v papirnati vrečki, analizo pa morajo izvesti v 48 urah, saj je aroma gomolike zelo hlapna. Tartufo odstranijo zunanji del, ga narežejo na tanke lističe in odmerja. Vzorec dodajo vodo in ga nato segrevajo. Po določenem času iz zraka vijali po posebni metodi vzorčijo aromatske sestavine. Te se v instrumentu najprej ločijo in posamično sežgejo do ogljikovega dioksida, katerega izotopsko sestavo nato merijo. V naši raziskavi se ne osredotočamo na specifične aromatske komponente, temveč poskušamo zajeti čim širši spekter vseh arom, ter poiskati takšno komponento, katere izotopska sestava bi bila specifična za posamezno geografsko področje. Poleg analize aromatskih komponent in njihove izotopske sestave merimo tudi izotopsko sestavo celih gomolik in sicer stabilne izotope ogljika, dušika, žvepla, kisika in vodika. Poleg tega pa razvijamo še metodo za izotope stroncija, ki so se pokazali pri določenju geografskega porekla nekaterih živil kot zelo pomembni parametri, ker je pač izotopsko razmerje zelo odvisno od geološke podlage. Izmerjene parametre statistično vrednotijo in izberejo najpomembnejše za določitev geografskega izvora. Na podlagi baze podatkov oblikujejo izotopsko karto območja, ki jo nato uporabljajo za potrditev geografskega izvora analiziranega vzorca. Vrednosti izotopske sestave vzorca se morajo namreč ujemati z vrednostmi izotopske sestave območja, z katerega naj bi vzorec izhajal.
Naša preliminarna raziskava v sklopu RealMed projekta, ki je bila sicer izvedena na zelo majhnem številu vzorcev na samo eni lokaciji, nam je že pokazala, da se z analizo stabilnih izotopov in elementarno analizo da lepo ločiti različne vrste med sabo. Poleg teh vrst, ki smo jih dobili iz ene lokacije, smo v trgovini kupili še en, recimo neznan vzorec iz neznanega področja, ki se nam je pa tudi zelo lepo ločil od vseh ostalih. Pridelek gomolik se v naravi že desetletja zmanjšuje. Zato v vodilnih državah z gomolikami, kot so Španija, Italija in Francija, tartufe gojijo že 50 let. V Sloveniji so nasadi gomolik še na ravni pionirskih poskusov peščice ljudi. Zdravo živo seme gensko ustrezno področju sajenja. Za drevesno vrsto primerna vrsta in količina tartufa. In primeren substrat. Osnovne sestavine za simbiozo med hrastom in gomoliko. Najprej pustimo želod hrasta, da kali. Istočasno pripravimo iz tartufa nekakšno mešanco, recimo temu smuti iz tartufa, v katerem so notri zreli trosi tartufa. 100 000 do milijone trosov, ki vsi nosijo možnost, da najdejo drobno koreninico drevesa in v bistvu spostavijo sožitje oziroma simbioza. V tem substratu je že slabo leto rasla sadikica, v katerem so bile že zamešani trosi gomolike. Vse te drobne, temne koreninice tukaj so sožitje med drevesom in glivo in ta del je pomemben za gojenje tartufa. Preden pa sadiko posadijo v nasad, v laboratoriju preverijo obstoj sožitja med gomoliko in koreninami. Vzamemo celoten koreninski sistem. Tukaj le vidimo koreninske vršičke, ki so brez simbioze, medtem ko tukaj le vidimo koreninski vršiček, na katerem je že vzpostavljena simbioza z tartufom. To potrdimo z samo zadebelitvijo, razvijenostjo, prisotnostjo HIV in podobno. Za nadaljno potrditev, da res govorimo o glivi in simbiozi, vzamemo košček glivnega plašča, ter ga tudi pogledamo pod mikroskopom, kjer na podlagi tipa plašča potrdimo lahko tudi že, za kateri rod glive gre. Za nedvoumno potrditev prisotnosti prave vrste gomolike izvedejo še molekularno identifikacijo, ki temelji na analizi dednega materiala. S tem, ko mi primerjamo nukleotidno zaporedje organizma iz našega vzorca, v tem primeru glive, ki smo jo odkrili na sadikah, z nekimi mednarodnimi bazami podatkov, ki vsebujejo nukleotidna zaporedja velikega števila različnih gliv, mi lahko na osnovi te primerjave dejansko potrdimo, katero vrsto glive dejansko gre. V Sloveniji imamo več manjših nasadov za gojenje poletne in zimske črne gomolike. Vsaka vrsta in njen drevesni partner zahtevata svoje pogoje. Zaleskove nasade zemljo rahljajo, jo obogatijo z apnencem in peskom in skrbijo za relativno visok pH. Redno odstranjujejo konkurenčne rastline, ki bi odjedale hrano in senčile tla. Tako vzdržuje optimalne razmere za gomolike, ki so hkrati ekstremne za večino drugih simbiotskih gliv. Leska je velika in koreninski sistem je velik približno toliko, kolikor je visoko drevo, kar pomeni, da zdaj nekje v tem krogu bi že moral biti razvit koreninski sistem leske. In če imamo srečo, je prisoten tudi micelij, torej nitje tartufa, gomolike, ki je povezan s koreninskim sistemom leske, tako da usporedno v bistvu rasteta en z drugim in se razvijata. Prav tako eno leto in pol star hrast in pod njim bo nekoč zimska črna gomolika. Ja, to je puhasti hrast, ki relativno dobro uspeva v teh pogojih, krasa in slovenske istre. Recimo te vrste ne bi mogli saditi nekje na kontinentalnem delu Slovenije. Na tem kolesku bi lahko sadili praktično kjerkoli po Sloveniji. Zimska črna gomolika zahteva relativno sušne razmere, zato je v tleh hrastovih nasadov več peska, da voda čim prej drenira stran od območja, na katerem raste gomolika. Zimska črna gomolika potrebuje še bolj osončena tla kot poletna črna gomolika, zato tu tla povsem očistijo in hrasto odrežejo veje, ki bi senčile tla, obenem pa sadike posadijo bolj narazen. Hrast zgleda relativno majhen, se pa moramo zavedati, da tisto, kar mi želimo z nasadom tartufov, ni to, kar raste nad tlemi, ampak tisto, kar raste v tleh. Za nas je pomemben koreninski sistem in težji, ko so pogoji za preživetje, seveda bo drevo ali pa grm naredilo obsežnejši koreninski sistem in kljub temu, da je morda nadzemni del zgleda zelo, zelo slabo, je koreninski sistem dobro razvit, drevo je utrjeno v tla, kar pomeni, da imajo tudi miceli gomolike, ki je povezan s tem koreninskim sistemom, seveda dobre pogoje za preživetje.
Leska je razmeroma hitro rastoč grm, zato hitreje doseže fazo, v kateri lahko gomolika rodi. Poletne gomolike, ki uspevajo pod lesko, rodijo po 4 do 6 letih in uspešno obrodijo do 20 let. Hrast pa velikost, ki podpira zadostno količino micelija za razvoj gomolike, doseže šele po 8 do 10 letih. Vendar pa produkcija zimske črne gomolike pod hrastom lahko uspeva tudi do 40 let. Poleg že znanih drevesnih partnerjev za tartufe, v prispevku smo videli hrast in lesko, pa vi poskušate odkriti nove. Tu imava sedi kojelke. Kaj bi lahko dosegli na ta način? Z okuževanjem drevesnih partnerjev, ki niso tipični ali pa na poprečni nosilci gomolik, pravzaprav želimo doseči to, da bi lahko razširili območje, na katerem bi lahko gojili tartufe. Jelka, na primer, zahteva nekoliko niže temperature kot hrast in zelo dobro raste v višjih legah v Dinarskih Alpah. In kje bi zdaj lahko imeli po novem tartufe za jelko, s pomočjo jelke? Za tole jelko, okuženo z vrsto črne gomolike, bi jo lahko gojili recimo na Kočevskem, morda še celo kje više v Kočevskem rogu. Nikomor še ni uspelo gojiti belega tartufa. Ali je jelka morda odgovor tudi na to vprašanje? Ekologija jelke in belega tartufa se na žalost preveč razlikujeta, da bi jo lahko uspešno gojili v naravi. V laboratoriju bi morda celo uspeli vzpostaviti sožitje, vendar ko bi prinesli to v naravo, se bodi si en, bodi si drug partner ne bi počutila dobro, tako da za bele tartufe moramo na žalost iskati druge drevesne vrste, ki so bolj prilagojene na tople razmere. Doktor Grebenc, želim vam veliko uspehov pri raziskovanju in pri iskanju tartufov. Najlepša hvala. Ja, če so tartufi danes še draga kulinarična poslastica, je videti, da bodo z novimi načini gojenja kmalu dostopni vsem. Zdaj pa na vrsti še uganka, tokrat fizikalna. Živjo, kakšna je današnja uganka? Živjo, Renata. Danes je uganka v povezavi z žarnicami. In sicer, na podstrešju imamo 3 žarnice, nad stropje nižje imamo 3 stikala. Vsako stikalo je povezano z eno žarnico in lahko prižge in ugasne samo eno žarnico. Skozi leta smo pozabili, katero stikalo je povezano s katero žarnico in danes me zanima, kako bo ugotovila, katero stikalo prižge katero žarnico na tak način, da se bo samo enkrat sprohodila do podstrešja. In pogledala. Katerokoli stikalo prižgem in grem potem pogledat na podstrešje, imam premalo podatkov, da bi lahko povedala za vsa 3 stikala. In zdi se mi, da potrebujem vsaj še en podatek. Ja, odgovor se skriva že v sami uganki. Zakaj govorim o žarnicah, ko pa dane žarnice zamenjujejo bolj varčna svetila, kot so halogenske žarnice, LED sijalke in podobno. Žarnice niso varčne ravno zato, ker veliko električne energije pretvorijo v toploto. Ne sevajo samo v vidni svetlobi, ampak veliko tudi v infrardeči svetlobi. Zdaj pa se mi že zdi, da poznam odgovor. Ko bova šla na podstrešje, ne bova samo gledala, ampak tudi potipala eno žarnico. Drži? Tako je, tako je. Najprej bova prižgala prvo stikalo. In še ne greva gledati. Tako. Počakava, da žarnica sveti in še se greje. Počasa, ja, čakava. Žarnica se segreva. Ja. Misliš, da je že dovolj? Mislim, da bo v redu. Nato pa stikalo ugasneva, ja, in prižgeva drugo stikalo. Sedaj pa greva po stopnicah in preveriva. Tako. Tako. Zdaj pravzaprav vem, da drugo stikalo, ja, prižge tole žarnico. Tako je. Potem pa potipam drugo žarnico in potipam tretjo žarnico in ugotovim, da je ta toplejša in da je prvo stikalo prižgalo to žarnico, tretjo stikalo pa ostane in prižiga tole žarnico. Tako je. Nec, najlepša hvala za zelo zanimivo uganko. Mislila sem, da je veliko bolj zapletena. Tako, naslednjič se bom potrudil, da tudi bo. Hvala lepa. Hvala pa tudi vam, da ste bili z nami in vabljeni k ogledu naše oddaje spet prihodnji četrtek. Včasih smo uporabljali le peščico kemijskih elementov. Danes pa znamo izkoriščati že skoraj ves Mendelejev periodni sistem. Samo v nepogrešljivem spremljevalcu sodobnega načina življenja, pametnem telefonu, lahko najdemo silicij, nikel, aluminij, cink, železo in še 30 drugih mineralnih surovin. Potrebe po surovinah naraščajo, zato bomo morali izkoriščati tudi manj dostopno rudo. A kako do nje? Tudi z avtonomnimi podvodnimi roboti, opremljenimi številnimi instrumenti za raziskovanje in merjenje potopljenega okolja.
Kako in po kakšni ceni bomo v prihodnje kopali surovine, izveste v prihodnji oddaji Ugriznimo znanost.